Na drugi strani je prav tako 23-letni Zhang, trenutno na drugem mestu lestvice ICTR. Je aktualni svetovni prvak, na turnirjih serije Pro Tour pa ima dve zmagi. Na Mačarskem je prejšnji teden izgubil četrtfinalu, v igri dvojic pa je izgubil finalu. Še prej ste videli, da sta skupaj z Malongom postala zmagovalca v igri dvojic, tokrat pa je lahko zmagovalec le en. Torej pozdravimo zdaj tudi Zhang, Jike iz Kitajske. Oba igralca sta se med seboj pomerila 8-krat, kar 7-krat je zmagal Malong, enkrat pa Zhang, Jike. To je bilo leta 2008. Malong je trenutno na nizu 6 zaporednih zmag. Head to head, Ma Long, Zhang Jike, 7-1 for Ma Long. Zhang Jike je torej le enkrat zmagal, to je bilo leta 2008, nazadnje pa sta se pomerila na finalnem turnirju Pro Tura v lanski sezoni, prav tako v finalu, Ma Long je takrat zmagal 4-1. Takrat se je že začel ta niz nepremagljivosti. Vsak čas pa bosta torej oba igralca začela recimo temu sanski finale, bolje enostavno ne bi mogla biti, glede na to, da si nasproti stojita prvi in pa drugi igralec sveta. Dvoboj se bo zdaj počasi začel, tako da vas zdaj prosim, da še enkrat bučno pozdravite oba finalista mednarodnega odprtega prvenstva Slovenije v namiznem tenisu, Ma Longa in pa Zhang Jike. Game, Zhang Jike to serve, double.
Thank you.
booster, Lavo. Thank you.
Thank you.
na šestih zaporednih turnirjih, vendar pa tudi v tem finalu je pokazal dobro igro. Ne odhajajte še, še podelitev bo za oba enaka današnjega dne. Zhang je osvojil tako posamično konkurenco, najboljši pa je bil tudi v igri dvojic skupaj z Malongom, torej bo doma odšel zelo, zelo vesel. Hvala lepa, da ste bili danes tukaj z nami, ostanite še naprej, da nas je čim več na tej slavnostni podelitvi, takole za konec tega zares izjemnega turnirja. Videli smo na delu najboljše igralce in igralke na svetu in verjamem, da bo podobno tudi januarja leta 2013, ko bomo tukaj videli 14. mednarodni turnir God's Group World Tour 2012, torej Slovenian Open.